Akcja! Gospod tega! Življenje hotla, to je Jezus je všel iz križa! V spodne hutiču letnega! Jezus je všel iz križa! Čudež! On je živ! On je živ! On je živ! Dej povej kaj za TV spodnih hutič. Ne moraš to me prbit. Pa tudi če me. Itak je dol ušel. Na ko se pa sam prbijem? Se težko sam prbit. Evo. Še pokažemo, da je križ prazen, da je že zdavne ušel dol ta... Evo, ni več ga. To je to.